kolikor bi kdo izmed vas mi rekel pred 20 leti, da bom danes stal tukaj pred vami, se veselil nastopa na televiziji, radiju in še kje druge, vam tega zagotovo ne bi verjel. Premalo ljudi govori o problematiki težav v govoru. Na današnjem dogodku govorimo oziroma poslušamo ideje vredne širjenja. Kaj pa, če imamo še tako dobro idejo, a je preprosto ne moremo povedati? Sem oseba, ki je clja. Že v otroštvu so mi diagnosticirali najtežjo obliko jecljanja. Kaj to pomeni? To pomeni, da nisem jecljal samo takrat, ko sem govoril sam s seboj, ko sem šepetal ali ko sem pel. Sem samo eden izmed 70 milijonov ljudi na svetu, ki jecljamo. To predstavlja 1% svetovnega prebivalstva. To pa preprosto pomeni, da na današnjem dogodku, kjer je nekje okoli 700 ljudi, je poleg mene še vsaj 6 ljudi, ki jeclja. To pa je že številka, ki vam da misliti, kaj ne? Iz obdobja osnovne šole se najbolj spominjam ustnega spraševanja za pluse in minuse, kjer sem neštetokrat, ampak res neštetokrat vedel odgovor na zastavljeno vprašanje. A se nanj nisem javil. Zakaj? Zaradi strahu pred jecljanjem in zaradi sramu, zaradi posmehovanja iz strani sošolcev in sošolk. Ko sem naredil prehod iz osnovne šole v srednjo šolo, se je moj govor še poslabšal. To je res tak tipičen primer jecljavca, ki naredi prehod iz znanega v neznano okolje. Dobil sem res veliko nasvetov, kako zmanjšati jecljanje. 2, ki pa sta bila najbolj pogosta, pa sta bila: umiri se, saj lahko boveš brez jecljanja. To je bilo obdobje, ko sem imel vzpone in padce v govoru. Ko sem imel vzpone, sem lahko spregovoril par besed, stavek, morda celo 2 brez jecljanja. Ko pa sem imel padce, pa je že bil velik uspeh, vkolikor sem uspel povedati en stavek brez jecljanja. Seveda sem v tem času hodil k logopedom, a vsaj takrat sem imel občutek, da se ukvarjajo z vsem drugim, samo z mojim jecljanjem ne. Sem vam že danes povedal, kaj lahko naredi prehod iz znanega v neznano okolje na jecljavca. No, kljub vsemu pa sem tako zelo optimistično upal, da bo prehod iz srednje šole na fakulteto imelo zelo pozitiven učinek name. Kako sem se zmotil. Moj govor je bil tako katastrofalen, ampak res tako katastrofalen, da sem lahko povedal 2 do 3 besede skupaj brez jecljanja. Pred vsako besedo sem čutil, kot da nad mano visi taka ogromna skala, ki bo vsak čas padla name. Moj govor je bil težek psihični napor, ki ga res marsikdo ni razumel, saj sem navzven izgledal popolnoma normalen moški, ki se je bal govoriti. V večini primerov imamo jecljavci težave s črkami P, T, K, B, D in G ter samoglasniki A, E, I, O, U. V mojem primeru pa je šlo to celo tako daleč, da sem imel celo 5 črk, na katere nisem zajecljal. Te pa so bile Č, L, Š, Z in Ž. No, obdobje fakultete pa je vseeno imelo vsaj eno dobro stvar name. Namreč spoznal sem aromatični svet kave. Tu pa se hitro pojavil problem. Ja, kakšen pa? Ja, kako pa naj si naročim kavo, če tako močno jecljam? Nek moj tak zelo tipičen primer naročila kave v lokalu je izgledal takole.
natakar prihaja k meni, jaz pa si že v tem času v glavi ponavljam. Zmoreš to, sej sem kava, danes zihrna vzaj clov. Natakar pride do mene in me vpraša, prosim, želite? Jaz pa odprem usta in začnem. No ta je lahko trajal tudi pol minute in več. Natakar me tako nevoljno pogleda in me vpraša, Coca-Cola bi? Jaz mu v trenutku odgovorim, ja. In to vse samo zato, da bi takoj prenehal z jecljanjem, ter da bi me nehalo biti sram pred ostalimi gosti v lokalu. Pa še eno zanimivost imam za vas tukaj. Še dan danes sploh nisem velik ljubitelj gaziranih pijač. Kaj bi si pa jaz želel, da bi takrat naredil natakar v mojem primeru? Ja, želel bi si, da bi vsaj s telesno govorico mi nakazal, da ima čas zame. Njegova telesna govorica pa kazala ravno nasprotno. Kazala je v smislu, pa daj že stav besedo. Druga opcija, ki pa sicer res da ni idealna, bi pa bila, da bi mi ponudil listek papirja, na katerega bi napisal, kaj si želim. No, kateri pa so ti nasveti, ki so pomembni za nas jeclavce? In kaj morate vi storiti, ko stopite v stik z jeclavcem? Vzemite si čas, govorite počasi in razločno, govorite umirjeno, ne dokončujte besed in stavkov, ter ne ponujete novih besed. Kajti s tem lahko zmotite naš miselni proces in lahko se zgodi, da na koncu sploh ne bomo vedeli, kaj smo vam želeli povedati. Vem, ti nasveti so nekaj čisto drugega, za kar ste do sedaj mislili, da nam pomaga. A to so nasveti, ki nam jeclavcem lahko olajšajo že tako težko govorno situacijo. Kako pa sem prišel od trenutka, ko sem lahko spregovoril komaj 2 do 3 besede brez jecljanja, do tega trenutka, ko stojim tukaj pred vami? To sem storil s pomočjo tehnik govora in vajami, ki sem jih spoznal v Društvu za pomoč osebam z govornimi motnjami Vilko Mazi. Naj vas pa tukaj opozorim, na svetu je res veliko metod in za vsakega jecljavca se najde tista prava. Meni osebno pa so te vaje iz tega društva pomagale, menim pa tudi, da so te vaje dobrodošle za vsakogar, ki si želi izboljšati svoj govor. Vam bom pa te vaje sedaj na kratek, preprost način in tudi na laičen način predstavil. Prva vaja je vaja istočasnega pisanja in petja črke. Ko pišemo črko na list papirja, jo tudi pojemo istočasno po tonski lestvici do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Torej pojemo 8 tonov navzgor in 8 tonov navzdol. Idealni čas med obema tonoma je 2 sekundi. Ta vaja nam omogoča, da pridobimo občutek za čas in ritem, ki nam omogočata, da ne govorimo prehitro. Nek tak tipičen primer te vaje bi pa izgledal takole. Druga vaja je vaja branja in vaja pozornosti. Pri vajah branja že na začetku uporabimo ogledalo. To nam omogoča, da takoj spoznamo svojo obrazno mimiko in tudi tike pri samem jecljanju. Vse to pa nam omogoča, da te tike lahko tudi kasneje odpravimo. Dajmo si predstavljati, da je moja roka ogledalo.
Na začetku najprej preberemo del besedila potiho, nato pa ga s pomočjo ogledala preberemo na glas. Sem govornik na TEDx Ljubljana dogodku. No, kasneje se to ogledalo umakne in temu sledijo vaje pozornosti. Te pa so zelo pomembne za nas jecljavce. Zakaj? Ja, v veliki večini smo jecljavci tako obremenjeni, kako bomo naslednjo besedo prebrali, da sploh ne vemo, kaj beremo. S to vajo pa potem tudi pridobimo na koncentraciji, ki nam omogočata, da na določen del besedila lahko naredimo obnovo, bistvo ter domišljijo. In še zadnja vaja, ki pa je še dan danes moja najljubša, pa je vaja govora v naravnem okolju. Kot vam že ime pove, se torej ta vaja dogaja v realnem življenju, torej izven ambulantnega okolja, kjer smo mi jecljavci ponavadi izvrstni govorniki, saj upoštevamo tehnike govora, poleg tega pa smo tudi v znanem okolju. Moj prvi nastop je bil nastop pred mikrofonom na avtobusu polnem ljudi, članov društva. Da pa je bil moj prvi nastop še toliko bolj pod pritiskom, pa je seveda poskrbel kameraman društva, ki je vse skupaj snemal. No, moj prvi nastop je bil seveda katastrofa. Kar pa je najbolj pomembno pri vsem tem tukaj, pa je to dejstvo, da sem čez nekaj minut ponovno zbral pogum, da sem šel še enkrat pred mikrofon. Moj drugi nastop je bil seveda neprimerno boljši kot prvi. Skupni imenovalec vseh teh vaj pa je vztrajnost in zmožnost iti iz svoje cone obdobja. Kajti na začetku se rado zgodi, da so taka velika nihanja v kvaliteti govora. To nihanje se kasneje umiri, postanemo samozavestnejši, izboljša se nam govor. Torej, gre za tak pozitivno začaran krog. Vse to skupaj pa nam omogoča, da jecljanje kontroliramo. Zakaj sem rekel kontroliramo in ne odpravimo? Ja, jecljanje ni bolezen, za katerega obstaja čudežna tabletka, ki bi to jecljanje preprosto odpravilo. Jecljanje bo vedno del mene. Govor je dar, ki ga moramo ceniti celo življenje. Pa je tukaj res čisto vseeno, ali jecljate ali ne, kajti vsi imamo težave v govoru. Premalo ljudi se zaveta, kaj vse v življenju lahko dosežemo z govorom in pogovorom. Angleški izraz sky is the limit je tukaj popolnoma na mestu. Imam pa še eno slovensko za vas, ki bo iz ust jecljavca zvenela čisto drugače, kot ste bili do sedaj vajeni. Lepa beseda, lepo mesto najde. Mi smo tisti, ki moramo komunicirati s svetom. Za zaključek pa še ena moja misel. Ko boste sprejeli sebe, svoj način govora, svoj način razmišljanja, takrat boste videli, da je svet še vedno lep, ter da na svetu še obstajajo ljudje, ki želijo govoriti z vami. Le dovoliti jim to morate. Hvala. Thank you.